Lep pozdrav in dobrodošli v novi oddaji Ambienti. V tej sezoni smo vam obljubili, da nagovorimo izzive in priložnosti, ki jih prinašajo prenove. Tudi zato, ker je to mnogokrat ekonomsko vzdržna rešitev stanovanjskega problema mladih in ker je v Sloveniji čedalje več stavbnega fonda potrebnega prenove. Danes vam pokažemo kar dva zgledna primera, ko so si mladi uredili sijajen dom nad starši, torej v zgornji etaži večje hiše. Tako sta dve generaciji, vsaka popolnoma na svojem, hkrati dovolj blizu in hkrati dovolj daleč. Najprej pa primer nadomestne gradnje, ki je mladi družini prinesla zavidanja vreden nov dom na prav tako zavidanja vredni lokaciji. Sodobna hiša v mirni okolici Bleda je dober dokaz zglednega sodelovanja med lastnikoma in oblikovalko interjerja. Skupnimi močmi so namreč za štirimi zidovi sodobne hiše ustvarili domač, a sodoben dom, ki naslavlja potrebe in življenjski ritem mlade družine. To je dom, iz katerega najraje sploh ne bi šel, razen na sprehod z domačim kosmatincem. Tukajle v Koritnem pri Bledu je mladi par na mestu, kjer je nekoč stala stara dotrajana hišica, zgradil sodoben objekt. S pomočjo spretne oblikovalke interjerja pa je to zdaj dom, pisan na kožo mladi družinici in enemu kosmatincu. Petra, v kateri fazi ste se vi tukaj vključili v projekt? Ja, v bistvu že v samem začetku, kar je bilo v bistvu super, ker nam je to prineslo neko podlago, ki je lahko širša pri samem ustvarjanju. In se mi je zdelo dobro to, da smo lahko potem tudi naše ideje mečkom bolj močno implementirali v samo rešitev v tlorisu. Kako pa je arhitekturna zasnova sicer narekovala potem oblikovanje interjerja? Ena od stvari, ki je bila tukaj mogoče malo težja, malo bolj kompleksna, je bilo to, da je bil elektroprojekt že narejen. In naša sprememba tlorisa, ki sicer ni bila velika, je zelo posegla v elektriko. In tukaj je mogoče nekaj, kar je mogoče na tej točki priložnost za apelirati na vse stranke ali pa naročnike, da se na nas obrnejo mogoče v prejšnji fazi ali pa malo bolj zgodni fazi, ker to predstavlja nek dodaten strošek v samem procesu dela. Tako da je bilo tukaj treba elektriko predelati in ta del je bil kar močen, kar zapletena zadeva. Sicer pa je vse ostalo potekalo pa relativno tekoče. No in kaj je bilo tisto, kar je potem narekovalo oblikovanje? Kaj je bilo potrebno izpostaviti? Katere so glavne kvalitete? Zdaj, meni je pri tej hiši ali pa tlorisu bilo blazno všeč, da ni pretiravanja, da je tloris relativno kompleksen oziroma kompakten in da je en del hiše v kompletu odprt, svetloba. Se pravi, ta del, ki gleda proti goram, je v kompletu odprt z svetlimi odprtimi površinami in to smo želeli izkoristiti v tem smislu, da je en del res prepuščen temu, da nanj vpliva svetloba, drug del pa optimalno izkoriščen v svoji uporabnosti, tako estetski kot vsebinski. Torej svetloba in razgledi. Ste se odpirali na različne stvari, neverjetno, koliko fantastičnih razgledov ima ta hiša. Ne? Ja, ena od stvari, ker res pri samem tlorisu ni, že zaradi tega, ker je tako kompakten, nismo imeli veliko možnosti obračati, spreminjati. Edina večja zadeva, ki je bila, da smo v spalnici popravili orientacijo z istim razlogom, da pač zjutraj, ko se zbudite, imate to prva stvar pogled na gore. Z naravo pa se interjer povezuje tudi prek izbranih materialov, predvsem lesa. Od masivne orehove mize do dimljenega hrastovega parketa, katerega vzorec se nadaljuje tudi na stopnišču. Ena od stvari, no, ki se mi zdi blazno pomembna tudi mogoče za poudariti v procesu izvedbe ali pa izdelave interjerja, je bila tudi ta, da se tekom samega procesa dela vedno poveže veliko izvajalcev. In recimo stopnišče, ki se morda zdi zelo preprosto rešeno, tukaj je bilo veliko enega razmisleka noter podanega ali pa vzpostavljenega in smo mogli že tekom same pozidave razmišljati o tem, kako bomo mi potem
upel to steklo, ga z druge strani oblekel v opremo, naredil to žago, ki se pač poveže, ne, na nek način s stopniščem na drugi strani in vkrati ustvaril občutek, da ograje na nek način ni, da ti vidiš samo stopnišče. Tako da je tukaj bil zelo velik poudarek na tem povezovanju med izvajalci, razumevanje med tem, kaj mi želimo, da smo potem tudi dosegali v bistvu ta krasen efekt te čistosti v prostoru. In precej tak markanten element dnevnega prostora je tale lepa orehova miza. Ja, orehova miza. To je bil v bistvu element, ki sta si ga ona že od samega začetka nekako zamislila, da bi ga imela. Tudi mogoče zato, ker je les tele mize tudi dejansko bil na samem zemljišču. Ne? Se pravi, oreh je rastel na tem zemljišču in je tudi neka mogoče simbolika tega prostora, da imamo zdaj iz tega izdelano mizo. Kar smo mi samo dodali potem na to vizualno komponento, ki ima ta pobran živ rop, ne? Dodali noge, ki so mogoče mečkem bolj minimalistične, tako da se zgodi ta neka igra dveh mogoče stilov, ki pa v celoti še vedno zelo delujejo s celotnim interjerjem. Verjetno je oblikovanje narekovala tudi želja naročnikov, da bi čim več delala od doma. Ja, to je bilo tudi tisto neko obdobje, se mi zdi, nekega koronskega, pokoronskega časa, ne, ki je v bistvu mečkem spremenil dinamiko vseh nas. In smo že od samega začetka oblikovali oba prostora. Maja si je želela mogoče malo bolj povezan prostor, pa ne tako zelo zaprt ločen. Primož pa povsem ločen ga, se pravi zaprt, da se on res lahko umakne in dela v miru doma, mogoče tudi zaradi narave njegovega dela. No. In Primož mi je povedal, da je en del svoje pisarne nekako žrtvoval za utility, ki zelo pride prav, je res blizu garderobe. Ne? Ja, tam smo mečkam popravili steno vmes, pokazala se je potreba po malo večjem prostoru, skril smo sicer utility v omaro, tako da niti ne veš, da je tam, ampak ja, smo ga mogli razširiti, no, ker je to nek prostor, ki mora biti, no, v sami hiši in tudi mora imeti dovolj prostora oziroma dovolj za vse, kar se v tistem uporablja. No. Subtilna barvna paleta interjerja lepo poudarja razglede, hkrati pa daje občutek domačnosti in topline. Na željo lastnikov so v dnevni prostor umestili rumeno sedežno garnituro, ki se poveže s cvetličnim vzorcem tapete na steni za televizorjem. Tapeta povezuje vhodni prostor z bivalnim. Nevidno bariero predstavljajo le steklena vrata, ki onemogočajo dotok hladnega zraka iz vetrolova. Ob vhod je umeščena tudi igriva kopalnica z zanimivim turkiznim pohištvenim elementom, oblikovana prav posebej za najbolj kosmatega člana družine, avstralskega ovčarja Nodija. On je pač tukaj centralno itak igral samo vlogo že od samega začetka, ker je tudi ena od stvari med prvimi storiji, ki smo jih objavljali na našem Instagramu. Ko smo predstavljali projekt naročnikoma in prišli do točke, ko smo govorili o hiški, je prišel zraven, kada bi vedel, da se o njem pogovarjamo in tudi dejansko gledal v ekran. Tako zelo, mislim, res, jaz sem imela trenutno občutek, da ta kuža razume, kaj se pogovarjamo. Ne? S tem, da kuža Nodi je dobil zares stajliš bivališče. Ja, dostkrat se nam dogaja, no, na projektih, a ne, da se omenja, da so pač mačke, psi, ne, kot domači živali, ljubljenčki. In se tekom projekta včasih zna zgoditi, da se kar malo pozab, ne, umestiti čist zares, ker vsem je to nek prostor, ki ga potrebuje. Ne. Tukaj se pa skoraj da ne celotna zgodba vrtela okrog lokacije njegove hiške in dejansko je dobil res centralno pozicijo z možnostjo totalne kontrole nad vsem, kar se v hiši dogaja. Pa tudi ona dva sta rekla, no, da dejansko res velik časa preživi not, da ima tako kot nek svoj shelter, ne, tako svoje zatočišče. Lepa hiša za lastnike in lepa hiška za domačega kosmatinca. Ko se vrnemo nazaj, pa obiščemo dve mansardi, ki sta v hiši staršev postali čudovit, udoben in svetel dom za mlade. To bo dober zgled za marsikaterega lastnika neuporabljenega podstrešja.
Dobrodošli spet v oddaji Ambienti. Prej ali slej začnejo mladi razmišljati, kako iti na svoje in si ustvariti čisto svoj dom. Ni pa nujno, da zato zapustijo hišo staršev, kajti morda se ravno v njej skriva najboljše razmerje med zaželjeno samostojnostjo in intimo na eni ter finančno vzdržnostjo na drugi strani. Predstavljamo vam mansardo, ki je prinesla oboje. Ponaša se z inovativnimi arhitekturnimi prijemi, predvsem pa se po prenovi danes kopa v dnevni svetlobi. Kako v relativno majhnem stanovanju zagotoviti unikatno izkušnjo bivanja v hiši? V temle primeru so arhitekti prišli na izvirno idejo, ki so jo poimenovali hiša v hiši. Marko, vi ste srečni lastnik tele čudovito prenovljene mansarde. Povejte mi, kakšna je njena zgodba. Kaj je bilo prej tukaj? Včasih je bilo to gospodarsko poslopje. Stavba ali pa osnova stavbe je verjetno stara več kot 100 let, ampak nekje 50 let nazaj so stavbo kot celoto pregradili, iz nje naredili 4 vrstne hiše in potem se je začelo postopoma opremljati tudi vertikalno. Starša sta najprej živela spodaj v pritličju, potem s časoma, ko se je tudi družina večala, sta si uredila bivanske prostore v prvem nadstropju, kjer sta še sedaj, zgoraj. Na podstrešju pa so nastale 3 otroške sobe, likalnica in sušilnica. A ste kot otrok pol tukaj živeli v teh že v mansardnih prostorih? Tako, jaz sem ves čas, oziroma praktično do prenove, dojemal te prostore takšne, kot so bili. Torej, velikost, razporeditev, jaz nekako nisem mogel iz svojih okvirjev, kako zasnovati to mansardo oziroma podstrešje. Zato je sva morala poiskati nekoga, ki tu še ni videl tega, ni bil obremenjen, in poiskati neko rešitev iz niče. Kakšne želje ste imeli od začetka? Ste res bili povsem nepopisan list in ste se samo prepustili arhitektu, ali kljub vsemu neki je bilo z vaše strani ali pa še bolj pogosto strani partnerke? Glavna želja je bila čim več naravne svetlobe. Partnerka je v službi delala bolj kot ne z umetno svetlobo oziroma v umetni svetlobi in si je želela po službi ravno nasprotje, čim več naravne svetlobe in zaradi tega seveda tudi toliko strešnih okn, 16 plus 3, če tako rečemo 16 strešnih plus 3 vertikalna. In naslednji, kar se tiče pa opreme, zahtevek, če tako rečemo, je bil pa velikost pultov 1 meter. Oba sva malo višja in sva rekla, želiva si malo višje pulte za neko udobje pri delovnih površinah. In kako zdaj, Marjan, pridemo do tele največje posebnosti mansarde, ki jo imenujete hiša v hiši? Kako je prišlo do tega? Za mlado družino, ki prenavlja mansardo, pomeni novo stanovanje, ne samo novega stanovanja, ampak v bistvu nov začetek, izraz njihovega načina bivanja. Torej, ali lahko mi kot arhitekti ponudimo neko rešitev, da ne zgradimo samo novega stanovanja v obstoječi hiši, ampak celo novo hišo v obstoječi hiši. Zato smo mi začeli za idejo, da če ustavimo profil nove hiše v podstreho, s tem omogočimo dostop svetlobe iz druge strani zgoraj. Ne? Željo naročnika po kar se da svetlem domu so arhitekti uresničili z zasnovo hiša v hiši, ki je omogočila umestitev številnih okn na različne pozicije, tako v strehi kot v steni. Pri mansardi je zmeraj tako, se pravi, samo sleme je ponavadi v temi in zdaj, če hočeš to nekako izničiti to temo ali pa da ne delaš spuščenih stropov, takrat uvedeš zenitalno svetlobo in omogočiš, da so vsi prostori preplavljeni z naravno svetlobo. Ključno pri zasnovi okn je to, da je svetlo tako zjutraj kot popoldne. Torej niso vsa okna, vseh 19 okn samo na eni strani strehe, ampak jih je celo več na pri jutranjem soncu oziroma skozi večino okn jutranje sonce noter posije. Doma in midva sva se pa prav lepo namestila na tele sončni terasi in me zanima nekaj, ko človek načrtuje mansardo, podstrešni prostor, so tukaj gotovo neke specifike, na katere bi vi še posebej opozorili?
Ja, mansarda je malo bolj poseben prostor, kot recimo ena klasična etaža, tako da pri prenovi mansarde je vsekakor priporočljivo vključiti arhitekta. Ne? Ker arhitekt ima dovolj znanja in izkušenj, da lahko en tak prostor funkcionalno dobro organizira. Seveda je pa zelo pomembno, da se tem prostoru tudi dobro počutimo. Ne? In to pa pomeni, da mora biti to bivalno ugodje zagotovljeno. Sestavni del tega je pa dobra naravna osvetljenost, svež zrak in pa tudi pogled iz prostora. Vse te elemente nam pa omogočajo okenske odprtine in zaradi tega je zelo pomembno, da pri načrtovanju seveda dobro premislimo tudi samo postavitev oken v načrtu. Zdaj, ko gre za strešino, so seveda strešna okna prva izbira, na kar bi človek pomislil. Kako je z ugradnjo strešnih oken? Je tukaj bolj zahtevno, kot kadar gre za neko klasično enoto, kjer bomo razmišljali samo o vertikalnih oknih? Ne, ponovadi je ravno obratno. Pri postavitvi strešnih okn nimamo toliko nekih, bomo rekli, posegov v konstrukcijo. Zaradi tega, ker se strešna okna večinoma ogrejujejo kar med špirovci in jih lahko zelo poljubno kombiniramo, okno nad oknom, okno ob okno, kar je recimo sploh pri prenovo zelo dobrodošlo. Omenili ste torej svež zrak, naravno svetlobo in razgled, pogled, torej vizualni stik z okolico. Ja. Tukaj pa treba sigurno biti potem previden, na katero višino ugradimo to naše okno v svet. Ja, res je. Pri mansardah v določenih primerih je kolenčni zid višji. In ker so okna ugrajena na zunanji površini strehe, se večkrat zdi, da pogled iz prostora ni omogočen in smo omejeni kvečemu samo na pogled na nebo. Takrat se pa poslužujemo vertikalno-strešne kombinacije, se pravi kombinacija strešnega okna z vertikalnim elementom, kot je tudi tukaj to bilo predvideno s strani arhitektov, ker prednost te kombinacije je ravno ta, da se vertikalni element in pa strešno okno stikata med seboj. Se pravi, med njima ni nobenih konstrukcijskih elementov, ker je ta umestni element, dejansko je ločnica med njima samo okenski okvir, vse ostalo je potem zasteklitev, tako da je pogled preko take kombinacije je seveda zelo široka, ne imamo možnost pogleda in neba in pa seveda tudi okolice objekta. Kako je pa s pregrevanjem? Gotovo je to eden izmed pomislekov, ki jih imajo ljudje takoj, ko toliko oken spravimo v strešne prostore. Ja, vsekakor. Marsikdo bo pomislil, da tu je pa mogoče oken res kar malo preveč. Ne? In se vsi kar malo ustrašijo ravno tega pregrevanja. Ampak ravno zaradi tega, ker je teh okn tukaj toliko, je ta prostor svetu zračen, atraktiven, tudi občutek prostornosti je bistveno večji, kot pa recimo na papirju, a ne, po kvadraturi. Ampak dejstvo je, da če imamo mi prostor dobro naravno osvetljen, lahko mi svetlobo še vedno zmanjšamo, a ne, se pravi, se lahko prilagajamo svojim potrebam. To seveda dosežemo z senčili. Medtem ko pa, če je prostor slabo osvetljen, a ne, ga pa ne moremo izboljšati, razen seveda z uporabo umetnih svetil. Takrat se pa seveda tudi poraba električne energije poveča in seveda brez umetne razsvetljave ne gre, ampak ta naj pa naravno samo dopolnjuje takrat, ko je pač naravne svetlobe premalo, ne, in ne smije pa nadomeščati. Čeprav je bila večina pohištva izdelana po meri, pa so nekateri kosi opreme le obnovljeni na poseben način. Na kakšnih stolih zdajle sedimo? Stoli so obnovljeni, pretapicirani, plastični elementi, ki so bili dotrajani, so pa 3D natisnjeni. Aha, recimo tam dol nogice. Plastični so razni čepi, razne takšne stvari, ki so, ravno zaradi tega, ker so stoli starejši, jih tega ni bilo več za dobiti. Seveda. Zato sem moral proprositi kolega, če mi lahko s svojim 3D znanjem oziroma znanjem 3D tiskanja pomaga, poustvariti ustvariti s 3D tiskom. Ampak tale perforirana tribuna, to je pohodno tudi za odrasle, ne samo, da se otroci zgor igrajo. Ja, seveda, površina je funkcionalna, torej lahko jo uporabljamo za sedenje, branje, komunikacijo, kadar je kuhinja v uporabi in tudi namenjena je gledanje v projekciji na zadnji steni. In spet lahko ponovimo frazo, ima vse, kar imajo veliki. Vedno znova smo lahko navdušeni, kako prostori po tako dobro zasnovani prenovi spremenijo svoj značaj in zaživijo v povsem novi vlogi. Tako pa bo tudi v še zadnjem nocojšnjem prispevku. Tudi z njim gremo v najvišje nadstropje družinske hiše, kjer pa je prenovo med drugim narekovala vizualno razgibana in redkeje videna strešna konstrukcija. We'll be right back.
Lepo pozdravljeni, spremljate oddajo Ambienti, s katero se bomo še zadržali pri prenovah podstrešnih prostorov. Mlada družina si je že pred časom uredila dom v hiši staršev v nadstropju nekaj desetletij stare hiše. Čez čas, ko prvotna zasnova stanovanja, ki je bilo prepredeno številnimi stenami in manjšimi prostori, ni več ustrezala njihovim potrebam, so začutili potrebo po temeljiti osvežitvi. In temeljito prenovo so zaupali mlademu arhitektu, ki je zasnoval svetlo in prostorno domovanje. Pravo poezijo v otenkih beline in sivine. Gregor, ko ste se vi kot arhitekt lotili prenove tele mansarde, v kakšnem stanju ste jo dobili v roke? Mansarda je bila malenkost drugačna, bova rekla, no? Če se pohecava. Še vedno je bila tako zanimiva, ampak družina je potem, ko se je tudi med samo projektivo povečala še za enega člana, se je izkazala, da ima en kup nerodnih prostorov. In če pomislimo, da je kvadratura tega stanovanja slabih 110 kvadratnih metrov, je kar škoda, da se ti takšni neizkoriščeni prostori potem zgodijo. Pa to v osnovi, je bil ta prostor že bivalen, izkoriščen ali je bilo to surovce? Tako. Družina je tule bivala, se mi zdi, že vsaj 5 let. Zato je družina že dobro vedela, kaj jih moti. In je bilo lažje potem najti neke pametne rešitve, kako izkoristiti vsak kotiček tega stanovanja. Gregor, zdaj ta strešna konstrukcija ni čist običajna, ne? Je nekoliko nenavadna. Zelo netipična za stanovanjsko gradnjo. Posebnost te hiše je tudi, da je celotno nadstropje grajeno iz lesene skeletne gradnje. Spodnji pritlični del je zidani. Ta konstrukcija namreč ni bila mišljena, da bo vidna, ampak potem smo mi v njej prepoznali nek potencial. Sicer pa se mi zdi, da je bila očitno želja oziroma osnovna rdeča nit veliko fluidnosti, pretočnosti ali pa komunikacije med prostori. Ne? Predvsem tako, da se vidimo kot družina, da nismo zaprti v nekih kotičkih. To je bilo prej, predprednovo. Zdaj pa, zakaj je sploh prišlo do tega krožnega sistema? Dimnik je ostal iz prejšnje zasnove stanovanja, žal ga nismo mogli premakniti ali odstraniti, ker ga koristi tudi starši spodaj. In potem je ta dimnik očitno narekoval tudi tale osrednji kubus, ne, ki je malo garderobno omara, malo neke vrste pregradna stena ali kako? To je večnamenski sestav, ki se dejansko zares prilagaja vsakemu prostoru posebej. Od neke globoke garderobne omare do plitke omare za čevlje. Potem pa na tej strani, ko smo pa zdaj, kamin in pa element s televizijo. Funkcionalnost je bila pri oblikovanju tega stanovanja, poleg estetike, na prvem mestu. Družina je imela zaradi prejšnje razporeditve dobro izdelane predstave o tem, česa noče in kakšno naj bo novo domovanje. Z oblikovanjem so poskušali vse te potrebe nagovoriti. Pohištvo v stanovanju je tako izdelano po meri za kar največji izkoristek prostora. Prostorna kuhinja, osrednji del bivalnega prostora, z veliko delovne površine, je umeščena tako, da omogoča komunikacijo s celotnim stanovanjem. Kar je, predvsem če imaš majhne otroke, vedno dobrodošlo. So bile še kakšne posebne želje naročnikov tukaj v igri? Iz tega stanovanja narediti še večje stanovanje. To pomeni, povečala se je ta na začetku stanovanja garderobna soba. Kopalnico smo povečali, na ta račun smo dobili prostor za prosto stečo, banjo in pa tuš. In posebne želje so bile tudi v tem prostoru utility, kjer smo združili dodatno shrambo za kuhinjo, pa pralnico. Torej, prostor utility združuje dve funkcije. Prvo je dodatna shramba sosednje kuhinje. Torej, enostavno odpreva, hitro prideva do stvari, ki jih rabiva in potem bolj, ko se bližamo proti oknu, bolj se začne ta del pralnice. Pralnica se začne praktično s pralnim strojem, sušilnim strojem, vse smo dvignili na višino. Kista na višini, bravo, ja. Ni treba se sklanjati. Torej, zasnova nekih teh praktičnih polic, da je upravilo in ravnanje s strojem čim bolj enostavno, hitro. Pod policami pa potem imamo tudi takšne predalnike, ker imamo perilo. Ja. Wow. Torej, smo zares probali razmisliti, kako funkcionira zdaj pralnica. Zelo všeč.
Potem pa kar nekaj napora je bilo vloženega v ta sistem sušila. Torej družina... Sušila so to. Tole so sušila, pokončna, ponavadi so vertikalna. In to pomeni, ko postavimo perilo gor, ga zapremo nazaj in dole imamo potem še naprej dovolj prostora za kakšne druge opravke. Zelo zanimivo. Ampak je pa bilo verjetno zaradi tega potrebno neko dodatno zračenje, da ta prostor bolj diha. Tako je. Vseeno, ko sušimo perilo, se kar nekaj vlage sprosti v prostor. Ta ventilator je bil potem zelo potreben, da prostor funkcionira potem normalno, kot mora. Kopalnica se je povečala. To je bila ena izmed glavnih želj družine. Pa je prostora, ja? Torej postane prava igralnica. Okrog banje ogromno igrač, potem smo oblikovali neko posebno polico, ki služi za sušenje, brisač, ponavadi je to še polna polica igrač, kozmetike. Služi lepo kot ta nek prehodni element, ki servira najprej banjo in potem ta zelo umaknjeni v nišo tuš. Prednost takšnega tuša je ponavadi, vsako mamo skrbi čiščenje. Ne, ponavadi so stekla tista, ki se jih radi izogivamo. V tem primeru pa ni stekla, ampak je izbrana keramika, ker praktično skoraj ne vidimo vodnega kamna. Kontinuiteta materialov je vidna skozi celotno stanovanje. Keramika, uporabljena v kopalnici, se ponovi tudi na kaminu. Prav tako se skozi domovanje pretakajo nevtralni odtenki, ki so čudovito ozadje za barve in življenje, ki ga v prostor s svojo igrivostjo vnaša mlada družina. Umazano bele stene dopolnjuje sivo-bela nijansa pohištva, ki se spaja z lesnim dekorjem v tlaku. Vse skupaj pa lepo dopolnjujeta umetna in naravna svetloba. Vsekakor imamo pa tukaj primer racionalno izkoriščene velike hiše, ne? Starejši spodaj in ta mladi zgoraj v svojem raju. Ampak povezava je še vedno ostala. Aha, kakšna pa? Ohranili smo stopnišče, ki povezuje pritličje in nadstropje. To stopnišče je ostalo od prejšnje oziroma izvorne zasnove objekta. Vedno, ko rabimo kak na svet babice, skočimo dol, ali pa če rabimo, da stari starši pomagajo popaziti otroke, vnuke, tudi vnučki potem šibajo dol. Seveda. Zasilni izhod. Zasilni izhod, ja. Izhod, kamor se gre na palačinke. Ja. Zanimiv vidik, namreč kam vodijo izhodi iz doma. Kakor za koga, seveda. Kadar je sobivanje več generacij v isti hiši možno in složno, potem so take zgodbe res tiste srečnim koncem oziroma srečnim začetkom nečesa novega. Mladim je treba pustiti živeti svoje življenje po svoje in obratno. Toleranca mora biti na obeh straneh in taka hiša je po moje na koncu presrečna, ker je obnovljena in vzdrževana in ker lahko pod svojo streho gosti več družin v harmoniji. Naj sloge, ljubezni in tolerance ne zmanjka tudi v vaših domovih. Lepo vas pozdravljam do naslednje oddaje, ko pa si bomo ogledali prenovljeno majhno stanovanje v bloku iz 70-ih let, in številnih oblikovalskih rešitev polno ekološko letovišče na Gorenjskem.